Že veste, da bo s 1.1.2019 začel veljati zakon o osebni asistenci. Vkoliko še niste oddali prijave na svoj center za socialno delo, to storite čim prej. Osebna asistenca vam bo omogočila, da boste aktivni, svobodni in neodvisni, zato nikaj ne odlašate. Vse to lahko dobite na JHD-ju, Društvo za teorijo in kulturo hendikep. Mi smo najdaljši, najbolj zanesljivi, najbolj kvalitetni izvajalci osebne asistence.